Zgodbe za otroke. Lepe zgodbe. Narodne pravljice. Bere nam jih Jure Sešelj. Štirje čarovniki. Pravljica iz Indije. Štirje čarovniki so se zmenili, da bodo tekmovali, kdo med njimi je najboljši, najpametnejši in najmogočnejši. Vsak je odpotoval na drug konec Indije. Spotoma zbiral uroke in se pri modrih možeh in ženah učil čarovni. Preteklo je veliko let in možje so se spet zbrali na trgu odročne vasice. Poglejte, no, poglejte, kaj sem se naučil, je rekel čarovnik, ki je potoval na sever, k zasneženim gorskim vrhovom. Iz stekleničke je zlil brbotajoč napoj in na tleh se je prikazal tigrov rep, poraščen s progastim kožuhom. Hoj, jaz znam več, se je pobahal čarovnik, ki je šel na vzhod, čez rodovitne ravnine. Zamrmral je enega od mnogih urokov, ki si jih je zapisal, in ob tigrevem repu se je prikazalo telo. To res ni kar tako, se je zasmejal tretji čarovnik, ki se je odpravil na jug v vlažno džunglo. A poglejte tole, bratje. S prstom je naredil znamenje na tigrovi glavi, da mu je trznil rep in so mu strepetali brki. Čarovniki so onemeli od osuplosti. Kdo bi si mislil, da lahko človek v neživo stvar vdahne življenje? Obrnili so se k četrtemu čarovniku. Zanimalo jih je, s čim lahko prekosi tolikšno čarovnijo. Joj me, je rekel četrti čarovnik, Narendra po imenu. Naučil sem se samo preprostih zvijač, ki jih zmore vsak povprečen čarodej. Drugi čarovniki so se pokroviteljsko nasmehnili. Ubogi Narendra. Naučil se je samo zaklinjenja in zvijač. Tekmovalni duh jih je tako prevzel, da niso opazili, kako je tiger sedel po konci. Motril je čarovnike in mahal z repom. Nato je zarjul in se pognal nadnje. Narendra je tlesknil s prstom, od nikoder se je prikazala kletka in tigra ujela. Tretji čarovnik je sklenil roke in se priklonil četrtemu čarovniku. Tvoja čarovnija je največja, Narendra. Saj nas je vse rešila gotove pogube. Moja čarovnija pa nas je samo spravila v smrtno nevarnost. Velika čarovnija ni tako velika, če pri njej ne uporabimo nekoliko skrbnosti in kanca pameti. Resnično si najpametnejši in najmogočnejši čarovnik med nami vsemi. Zgodbe za otroke.